ali iz balonov, žongliranje, žongliranje na roliboli, slalom z monociklom, slalom na velikem monociklu. Vse to obvlada 13-letni Leon. Preden se je lani pridružil skupini Fuskabo, cirkuških veščin ni poznal. Življenje pa ni bilo tako pisano. Sem doma, sem sedel, mi je bilo dolg čas. Če je bilo slabo vreme, nisem mogel iti zun, sem bil vse na računalniku, pa gledal TV. V skupini Fuskabo se poleg Leona cirkuških spretnosti uči še 9 osnovnošolcev. Dobivajo se v ponedeljkih popoldne, če je vreme primerno, vadijo na travniku, sicer pa v športni dvorani. Začetek je bil težak. Da pa začneš žonglirati, moraš biti vztrajen, mora se ti dati, ne smeš odnehati. In ker je osvajanje cirkuških veščin tako zahtevno, je veselje, ko se naučiš nove poteze, toliko večje. Ker se nekaj novega naučim, sem zelo vesel in probam to dopolnjevati, te osnove. Skupina uspešno nastopa na različnih prireditvah in razveseljuje svojo publiko. Skupaj postajajo vedno boljši, tudi v šoli. Odkar sem tukaj, mi gre boljše v šoli, imam boljše ocene. Skupaj po treningu namreč rešujejo tudi domače naloge. K lepšim ocenam pa sta pomagali tudi vztrajnost in samozavest, lastnosti, ki jo mora imeti vsak cirkusant.